sva Tadeja in Jaša iz Carglassa. Ko opazite poškodovano steklo, je popravilo najboljša rešitev. Za rezervacijo termina nas preprosto pokličite, izberite poslovalnico in termin. Samo 30 minut in steklo je spet kot novo. Ter z neomejeno garancijo na opravljeno storitev. Popravilo, menjavo in kalibracijo vedno rezervirajte na carglass.si ali pa nas preprosto pokličite. Carglass popravi, Carglass zamenja.